V šolah se pogosto ne slišimo ravno zaradi prevelikega hrupa. Strokovnjakom za akustiko sva preverila, kako je na osnovni šoli Preserje pri Radomljah. To zdaj deluje? To zdaj deluje, seveda tukaj s tem inštrumentom mi ugotovimo raven zvoka, ki je bila proizvedena za tem vašim tleskom. Da pouk nemoteno poteka, mora biti učilnica zaščitena pred hrupom iz sosednjih učilnic in hodnika. V njej ne sme odmevati, ker se zato slabše sliši. Zvok potuje do poslušalca na dva načina. Neposredno od učitelja k učencem, odbija pa se tudi od sten in pohištva učilnice. Če občasno me začne boliti glava, ker je pač zato hrupno. Hrup lahko povzroča poškodbe ušesnega organa, predvsem pa negativno vpliva na celotno telo, zviša krvni tlak in srčni utrip. Smo na hodniku šole, lahko zaznamo z inštrumentom, da so ravni hrupa na hodniku razmeroma visoke, predvsem zaradi velikega odmeva. Zdaj so tukaj v telovadnici, kako je z akustiko tukaj? Z akustiko telovadnice je zadeva naslednja, zaradi visokih ravni hrupa pitja, kot lahko slišimo v zadju, zaradi odbijanja žoge v tal, so lahko ravni v telovadnici zelo visoke, koliko telovadnica ni ustrezno akustično obdelana z akustičnimi oblogami, kar v tem primeru je. Od nas je odvisno, koliko hrupa bomo povzročili. Zavedati pa se moramo, da lahko včasih povemo več potiho, kot pa glasno.